Lepo pozdravljeni na predavanju Od ideje do produkta v teoriji. Moje ime je David Tarneš, sem magister poslovnih ved. Skratka, današnje predavanje bo trajalo nekih 45 minut, kjer bomo res pogledali, kako od neke ideje, od nekega začetka, od neke eureke, prebliska, ki ga dobimo v glavi in mislimo, da je to neka podjetniška že ideja ali pa priložnost, kako to spravimo potem do produkta. Ok, mi si bomo danes pogledali, kako bo to izgledalo v teoriji. Absolutno, sama teorija je podlaga za to, kar potem počnemo v praksi. Tako da, ne vas ne zmede, če bom mogoče tudi kakšno, bom rekel, anekdoto ali pa izkušnjo povedal, pa tudi iz prakse, ker ste v bistvu v podjetništvu teorija in pa praksa zelo težko izključljivi in ste se zelo, zelo povezani in pa podobni. Skratka, da današnji vozni red sem si nekako zamislil, da bi vam najprej predstavil, kako nastane ideja. Kaj sploh je ideja? Odkje pride in kaj potem z njo početi? Poznamo veliko, bom rekel, a poznam veliko ljudi, ki ima neke ideje in mi konstantno pravi, ej, David, jaz imam pa ful nekih idej. Zdaj pa ne, kako naj to spravim v prakso. No, in ravno ta korak bo bom jaz danes poskušal predstaviti. Se pravi, če vas ščemi, da imate neko idejo, da bi probali, pa mogoče ne čisto zares šli v podjetništvo, ima se danes priložnost poslušati, kako lahko v bistvu idejo spravite do produkta, do svojega posla, podjetja. Spoznali bomo kar nekaj pojmov, tudi na vsakem slajdu boste potem videli, kateri pojmi so bili recimo, bom rekel, pomembni ali pa so mogoče taki, da sem predvidel, da jih prvič slišite. V primeru, da mi imeli pa kakšno vprašanje, mi pa lahko tudi po samem predavanju, me lahko tudi kontaktirate na Gaja Collegeu. Ok, spoznali bomo potem, kaj je to podjetniška budnost. Zelo pomemben pojem in pa izraz, ki se ga ne zavedamo vsi, v bistvu ga pa lahko vsi živimo. Potem bomo pogledali, kako je, da jo pretvorimo v produkt, s pomočjo vitkega okvirja. To je, bom kasneje razložil, enostavna metoda, zelo pregledna, kako si v bistvu to idejo v naših mislih, v naših glavah, potem pretvorimo v nek že začetni izdelek, ki je sicer na papirju, ampak ker govorimo o teoriji, bo tudi na papirju dovolj dobro. Tekom celotnega predavanja pa vam bom želel prikazati miselnost vitkega podjetništva. To je v bistvu neka podjetniška miselnost za vsak dan. Ni nujno, da ste vi podjetnik po poklicu. Lahko boste čez nekaj let ali pa ste že zaposleni prek nekega študentskega servisa, delate v nekem podjetju, lahko čist na, bom rekel, na nezahtevnih delovnih mestih ali pa mogoče že na mečkem bolj zahtevnih delovnih mestih, pa vseeno lahko uporabljate tudi znotraj obstoječega podjetja tudi miselnost vitkega podjetništva. Tako da to ni samo nekaj, kar bi rekel, ok, miselnost vitkega podjetništva pa me ne zanima, ker itak ne želim biti podjetnik, ampak je ta miselnost primerna za vsakdanjo rabo. Za začetek, kaj vse je podjetništvo? Tukaj le na sliki vidimo en kup enih besed. Zdaj, preden bi to sliko vi videli, bi se lahko vprašali, kaj pa čisto zares je podjetništvo? Nekateri govorijo, ja, to je pač od očeta podjetje ali pa od mame, ali pa to je pa podjetje, v katero oče ali pa mama, brat, sestra, jaz hodim na delo. Podjetništvo je mnogo več in je v bistvu zelo podobno konceptu ledene gore. Vidimo ga samo tisti vrhni del, ki plava nad vodo, od spodaj pa vemo, da je 90% ostale vsebine. Tukaj samo nekaj besed, kaj vse je podjetništvo. To je v bistvu, slajd je sicer v angleščini, ampak vidimo noter recimo izraze, kot so creation, se pravi kreacija, innovation, inovacije, wealth, ok, bogatstvo, mogoče lahko tudi to samo podjetništvo. Potem vidimo dollars, millions in tako naprej. Skratka, en kup nekih besed, ki nas lahko zmedajo oziroma nas privedajo do tega, da nas podjetništvo odbije, ker je tako obširno. Ampak nad zato
Danes smo zato tukaj, zato to poslušate, da boste videli, kje pa se v bistvu oprimete lahko tega začetnega podjetništva in v bistvu v domačem kontroliranem okolju, brez nekih, bom rekel, večjih posledic v praksi, lahko to izvedete. Ok, sama ideja, kako ideja nastane? Zdaj, ena opcija, ena možnost je to, da vas ideja zadane z jasnega. Okay. Po drugi strani pa lahko gremo to veliko bolj analitično in pa pragmatično, se pravi bolj premišljeno raziskovati. To bom kasneje govoril to drugo opcijo, prvo bom pa zdaj razložil. Se pravi, ideja iz jasnega. Mogoče zanimiv podatek je to, da nam na dan skozi glavo švigne okoli 60 tisoč misli. Ok, dajmo za sekundo pomisliti, ali pa se ustaviti, koliko je to veliko 60 tisoč misli. Enormno. Ok, in ideja, oziroma naši možgani, delujejo tako, da v bistvu povezujejo med sabo informacije. Tako, kot vidite tudi na tele slikci od spoda, možgan, pol možgana, pa svetilka, ki v bistvu simbolizira neko eureko. In možgani delujejo tako, da nam povezujejo različne, bomo rekli, podatke v glavi in se nam utre ideja. Lahko se nam utre med tem, ko vozimo kolo, avto, sedimo v lokalu na pijači, ko hodimo, ko gledamo film, ko gledamo recimo neke dokumentarne serije. A ne? In to, kar zdaj naštevam, kje vse lahko najdemo mi idejo, je podjetniška budnost. To pomeni, da mi na vsakem koraku, kjer se pojavimo v prostoru in času danemu, lahko zaznamo neko podjetniško idejo. Moja prva podjetniška ideja je v bistvu izvirala iz tega, da sem povzročil prometno nesrečo. In sem v bistvu o tem razmišljal, zakaj se mi je to zgodilo, in sem nekako miselni duktus, miselni tok, svoje sem ga usmeril v reševanje nekega problema z področja cest. Ampak ne bom danes o temu, ampak recimo, zame bi recimo lahko povod to. Zdaj ne govorim, da se vi morate z avtomobilom zaleteti, nikakor ne, lahko pa v bistvu s tem, ko naredite neko lepo gesto prijatelju ali pa kakorkoli, ozavestite to podjetniško budnost. Skratka, ideja nas lahko sreča na vsakem koraku. Omenil sem pa tudi besedo eureka, to se tudi velikokrat pojavlja pri samih, bom rekel, podjetniških navdušencih ali pa pri samih podjetnikih. In to je pa tisto, eureka pomeni neko rešitev za problem. To je izjavil stari Grči Arhimed. In v bistvu, eureka se vam lahko zgodi, recimo začer, kaj se spati, pa ne morate zaspati, pa razmišljate in se rečete, ja, to bom naredil. Naredil bom, ne vem, lizike z okusom kivija, ker jih še ni. Ok, super, to je bila vaša eureka, vaš preblisk. In itak, boste to idejo hiter ponotranili, vzljubili, vam bo všeč, ampak jo boste mogli pa v realnost spraviti. In tukaj pa sledi naslednji korak. Mi moramo preveriti idejo. Okay? To, da vi dobite idejo, pa da rečete, ja, sam, a veš, to, kaj jaz želim narediti, pa že obstaja. Nač hudega. Super, da to že obstaja. Zakaj super? Zato, ker pomeni, da potreba po tej vaši ideji, začetni ideji, ali pa iz te vaše ideje, ki se bo razvilo v samo podjetje, da ljudje že povprašujejo. To pomeni, da ne boste za prazen nič tega razvijali. Ok, na drugi strani boste rekli, ja, sam to že drugi delajo. Ne? Nič hudega. Tako kot sem rekel, če to že drugi delajo, če konkurenca obstaja, je to super. Zakaj? Oni so že, konkurenca je že na trgu, že ustvarja neke prihodke. Ogromno je že podatkov znanih o teh podjetjih, koliko imajo kupcev, kdo so njihovi kupci, kakšne imajo prihodke, kakšni so izdelki, kako izgledajo, kakšna je embalaža, kakšen je brenda, ne, recimo blagovna znamka. In vi lahko to brez skrbi, bom rekel, pokopirate oziroma dobite ideje, kako bi lahko pa z vašo novo nastalo idejo prodrali na ta trg. To ne pomeni, da boste zdaj kopirali od A do Ž, ampak lahko vam je pa to opora. Tako da, tle se ne s temu preveč ukvarjati. Bolj se ukvarjate s temu, če te ideje še ni
in se vprašate, zakaj te ideje ni. In boste naredili raziskavo, boste vprašali potencialne kupce in vam bodo rekli, da te stvari ne rabijo. Kdo želi razvijati ali pa zapravljati življenje, zato da bo razvijal neko stvar, za katero ni potrebe? To se dajte vprašati. Skratka, ko boste enkrat dobili idejo, pa boste rekli, ja, to je pa to, to pa želim zdaj narediti, greste delati neko raziskavo trga. Lahko preverite to obstoječo konkurenco, se pravi obstoječa podjetja, ki so že na trgu, z nekimi osnovnimi poslovnimi imeniki. Mogoče že kdaj slišal za kakšen Gwin, Bizi, iPass, Erar in tako naprej. Če ne, pa to pogooglajte, pa boste videli. Skratka, to so baze podatkov, pa ne se ustrašiti te besedne zveze baze podatkov, ampak to so že zbrani podatki, prosto dostopni, zastonj, iz katerih lahko vi črpate in dobivate neko znanje, vedenje. In se več, ko boste imeli informacij o vašem trgu ali pa o raziskavi, lažje se boste odločali. In verjemite mi, tudi če boste želeli posnemati konkurenta do vejice natančno, a ne, vam to ne bo uspelo, ker vi ste, vsak podjetnik je svoj individuum in vsak je svoj unikat. In vsak da svoj, po gorenjsko rečemo, žmoht, nek X faktor v to idejo. In to je tisto, kar vam nobena ne more vzeti. Okay. Medtem, ko delate raziskavo trga, lahko vključite tudi v proces različne relevantne deležnike. Kaj zdaj to pomeni, relevantni deležnik? To pomeni, to so pomembni odločevalci na vaši poti do tega, da boste vi prišli na trg. To so lahko razne javne ustanove, tudi konkurentje, to so kupci, to so lahko, ne vem, zakoni. Skratka, tiste stvari, ki se navezujejo na vaše poslovanje, temu se rečejo deležniki. Okay? Zdaj, če bi to besedo razčlenila, ne bi bil deležnik, a ne si del nečesa. A ne, se pravi, kupci so del podjetja, pa trg je del podjetja, pa bom rekel, ne vem, državne ustanove so tudi del tega. Ne? Skratka, deležnik. Okay. Na koraku dve se velikokrat zgodi, da mladim podjetnikom motivacija upade. Razlogov je več. Eden je recimo ta, da enostavno pridejo do zaključkov, da ta ideja je pa mogoče prezahtevna, kar ni nič narobe. Spustiti nivo ideje je lažje, kot pa jo dvigniti. Ampak na tej točki se moramo odločiti na podlagi podatkov, ki smo jih dobili tudi iz raziskave, ali gremo naprej ali ne. To je zelo težek obdobje vsakega podjetnika, zato ker je čustveno navezan na že dognano znanje, ki ga je pridobil, a ne? In pa na drugi strani razum prevlada, ki pa pravi, lej, če si dokazal, da je mogoče ne, za to idejo potrebnih 100 000 evrov, pa jih nimaš, pa ne znaš jih dobiti, pa ne moreš dobiti kredita, je bolje, da odnehaš in greš na korak ena. Da pridete do koraka dva, porabite lahko od ideje, ki ste jo dobili včeraj zvečer, do danes popoldne. In danes zvečer lahko že novo idejo dobite. Tako da ne preveč se, bom rekel, vrteti v krogu, pa objokvati tega, da mogoče pa ideja ni izvedljiva. Omenil sem tudi nekajkrat besedo panoga, še to moram razložiti. Panogo si lahko predstavljate kot neko, dajmo reči, omaro, a ne, z regali, a ne. In ta omara je panoga. Se pravi, to je skupek, agregat vseh podjetij, deležnikov, ki so v bistvu v vsakem različnemu predalu. Okay. Če smo prvi korak in pa drugi korak uspešno opravili, oziroma imamo občutek, da smo ga dobro naredili, pa tudi podatke, a ne, sedaj sledi pa izdelava prve verzije, ki rečemo tudi prototip. Okay. Kaj v bistvu je sploh prototip? Velikokrat boste slišali besedo v kakšnih medijih, ne vem, recimo Volkswagen je izdal prototipno vozilo, a ne, ali pa Mercedes je izdal prototipno vozilo. A ne. Nemogoče tega enačiti samo z avtomobili, a ne, ampak je prototip v bistvu neka osnovna
res osnovna verzija vaše rešitve za vašo idejo. In cilj je prototipa, da čim hitreje in pa čim cenej naredimo preprost prototip, ki je dovolj dober, da lahko pridobimo povratne informacije se strani potencialnih kupcev. Ok, tukaj noter je, to je kar tak zahteven stavk, ki bi ga lahko večkrat poslušate, ampak čim hitrej, pa čim cenej. To ne pomeni, da če imate vi idejo, za katero ocenjujete, da potrebujete, ne vem, 10 000 evrov, ali pa 5 000 evrov, ali pa 100 000 evrov, da morate to najprej razviti v polni meri, ne rabite. Zakaj? Zato, ker še vedno ste lahko v kakšnem koraku prej, v enki ali v dvojki, nekje falili in boste v bistvu porabili ves denar za stvar, ki, ne obstav, ki nima povpraševanja, da jim tako reči. Ni potrebe po tej stvari. Ne? No in s prototipom se pa tega, bomo rekli, propada lahko rešimo oziroma izognemo. Ja, ne? In prototipi so za katerokoli dajo cenejši in pa enostavnejši kot pa podjetnik s prvo misel. A ne? Jaz trdim, da je najdražja ideja na svetu vredna 2000 evrov. A ne? Lahko mi dokažete, da ni res, a ne? Ampak recimo nekdo bo rekel, ja, kako boš pa naredil zdaj vesolsko ladjo, ki je vredna 10 milijard, a ne? Za manj kot pa 2000 evrov. Ja, narisal jo bom na list papirja, pa pokazal jo bom udeležencem na predavnih, pa rekel, lejte, jaz bi pa tole razvil, ko se pa to vam zdi, a ne? In dobim lahko povratne informacije. To sem zdaj dal izmišljen primer, a ne? Da na te mislim, da sem maničen, a ne? Ampak zelo velike megalomanske projekte lahko spravimo res v neko enostavno obliko in jo tudi pokažemo. Namen tega pa je, da dobimo povratne informacije in izboljšamo obstoječi prototip, potem pa čez čas šele pridemo do neke končne verzije. To je pa produkcijska verzija. Okay. Produkcijska verzija je pa skupek učnih krivulj preteklih verzij prototipov. Okay. Zdaj najprej, preden pridete do produkcijske verzije, bo preteklo še kar nekaj časa. Skupek učne krivulje preteklih učnih krivulj, a ne? Ta pojem je zelo pomemben. Sicer učna krivulja pomeni vse znanje, vaše izkušnje, emocije, dognanja, raziskave, ki ste jih naredili od eureke, od tega, ko ste dobili idejo, pa do produkcijske verzije. Spravo, to se nekako takole nalaga. Ne? In dokler je učna krivulja strma, se pravi, se vi veliko naučite. Ne? Če ste včeraj dobili idejo, pa ste se danes ful že naučili, še vedno ste tukaj, zelo malo veste. A ne? Morate ustrajati, a ne? Morate v bistvu pogledati, morate porabiti še več dni, da se začne krivuljo vzpenati. In ko boste videli, nekako boste rekli, pa ne, lahko da 2-3 mesecih, lahko da po enem tednu, odvisno, koliko imate že prej znanja. A ne? Boste rekli, nekako se mi je znanje o tej moji podjetniški ideji ustavilo. A ne? To pomeni, da ste v bistvu postali strokovnjaki na svojem področju. Takrat je učna krivulja se splošči, ni več, nima več strmega naklona. A ne? Ko enkrat imate končno verzijo, a ne? Predlagam, oziroma, da boste lahko trdili, da imate končno verzijo, predlagam, da naredite krut podjetniški postopek, ampak je realen. In sicer preverite ujemanje produkta in trga. Ok. Kaj pomeni ujemanje produkta in trga? Najprej, ujemanje, ok, razumemo, ampak produkta, se pravi, te naše predpostavljanje končne verzije, se pravi, te verzije, ki mi mislimo, da je to končna verzija, ali se ujema s trgom. Ok, to v praksi izgleda tako, da mi prodajemo mogoče tele prezentere, ker ravno to držim v roki, a ne? In smo jih prodali 100. Ok, to je naš produkt. In mi upamo, da je ta produkt že končna verzija, ker nočemo več razvijati, to je drago. Skratka, rečemo, da je ta produkt končen. Potem pa preverimo ujemanje na trgu in sicer vprašamo 100 predavateljev,
Lej, tale prezenter ti bomo zdaj mi vzeli. In če bi jaz ob tem spoznanju kot predavatelj, da mi boste vi to vzeli, rekel, ne, ej, zakaj pa, jaz bi pa to še vedno naprej uporabljal, bi izražal neko nestrinjanje ali pa neko negodovanje, a ne? Bi bilo to zelo dobro. Zakaj? Zato, ker pomeni, da so se v bistvu uporabniki stranke navadili dotično tegale produkta, tegale prezentarja, a ne? Vkolikor bi pa rekli, ja, daj, kar vzenega itak moram novega kupiti, a ne? Bi pa pomenili, da nimamo ujemanja produkta in trga. Da poenostavim, od 100 vprašanih more 40% ljudi izraziti nezadovoljstvo z odzemom. Ok? To je kruto. Zakaj? Takrat si pogledate v ogledalo in naredite nek stres test in vidite, koliko je produkt uporaben. Ok, kaj smo prišli zdaj do točk od 1 do 4 korake, smo mehan pogledali, kako to nekak poteka. Ne? Tukaj moram poudariti, da vse te točke lahko potekajo zelo, zelo odvisno od vsakega posameznega primera do primera. Pospeši lahko samo podjetnik in pa svojemu entuzijazmom, navdušenjem nad temu, da bo res rešil nek problem. Sicer pa lahko traja do produkcijske verzije tudi več let. Ampak to ne pomeni, da ne morate vi že s prototipno rešitvijo, se pravi tisto na koraku 3, že zaslužiti. A ne? V bistvu vedno mora podjetje strmeti k razvoju, k inovacijam, a ne? Tako da res težko rečemo na koncu, da kdaj je ta produkcijska verzija res dosežena. Če pogledate večje podjetja, prej sem že omenil recimo avtomobilsko industrijo, a ne? Vsi avtomobili, ki jih vidimo na cesti, to so pač produkcijske verzije. Ne? Pač nihče noče imeti prototipnih vozil, pa da malo volan ne bo delo, pa bremza enkrat bo, enkrat ne bo. Ne? Skratka, to je to. Omenil sem tudi vitki okvir. Ok, preden vam ga pokažem, ga bom na hitrico razložil. In sicer gre za preprosto orodje, ki je sestavljeno iz 9 pol. Ok, dajte si predstavljati 9 predalov, ne? Ki jih mora izpolnjevati in jih izpolnjuje vsako podjetje, ne glede na to, ali se zaveda, da ta polje izpolnjuje ali ne. Podjetniki na začetku vedno lahko izpolnijo vitki okvir. In to je zelo hitro izpolnjevanje. Sicer s tehniko post-it note listko, se to poznate, taki oranžni pa zeleni listki, a ne? Je zabavno, učinkovito in pa pregledno. To je zelo pomembno, ker preglednost v vsej tej, bom rekel, množici informacij, ki jih podjetnik na začetku po evreki začne obdelovati, a ne, mora biti to pregledno. Tisti, ki so ljudje, ki so bolj organizirani, jim bo to še lažje, a ne, tisti, ki pa so majčkaj manj organizirani, jim bo pa to, jih bo prisililo v to, da bo njihov vitki okvir pregledan. Vitki okvir je lahko tudi podlaga za poslovni načrt. Poslovni načrt je sicer daljši, obširnejši, se res poglobi v globine vsakega izmed teh 9 pol, pa še kakšnega zraven. Medtem, ko vitki okvir na drugi strani je pa zelo enostaven. In izgleda takole. Ok, pred vami je vitki okvir, ki ga vidite na slajdih, a ne? Vidite ne številke, pa neke, bom rekel, opise, a ne? Zicer si številke sledijo po pomembnosti od 1 do 9. Ok? Sploh nas ne zanimajo številke od 2 naprej, dokler nimamo rešenega problema. Ok? In pri polju problem vidite tudi, da je večji kot recimo polje 4 ali pa 8, a ne, da so različne velikosti, pa tudi različno so postavljeni. Ne. Zdaj, če si predstavljate polja 1, 4, 8, 7, so tisti deli ali pa predalčki vsakega podjetja, ki se navezujejo na notranje poslovanje. Se pravi, podjetnik zazna problem, podjetnik naredi rešitev, podjetnik si postavi ključne kazalnike in pa podjetnik pozna strukturo stroškov. Okay. Na drugi strani imamo pa številke 2, 5, 6 in pa 9, ki se pa nanašajo na, bomo rekli, dejavnike
izven podjetja. Se pravi, segmenti kupcev, se pravi, kupci so zunaj podjetja, niso znotraj podjetja. Kanali, na pot do kupcev, se pravi, nek marketing, oglaševanje, prodaje, to se dogaja vse zunaj, prihodke dobimo iz zunaj in tako naprej. Zanimiva je številka 3, ne, ker vidite, da je na preseku, na sredini. Ne. Skratka, polje 3 pa povezuje notranje in zunanje, notranji in zunanji del. Kako se to da rešuje? Ne? Zdaj, vi dobite idejo, da boste naredili, ne vem, kako sem prej omenil, ne vem, riziko, pa dajmo zdaj recimo reči, žičilne gumije. Okay, a ne? Zaznate problem, ali pa zaznate potrebo, a ne? Da bi dal nek nov okus dražejov, a ne? To so čigumi po slovensko. A ne? In zaznate problem. In se ne ukvarjate, kdo je kupec tega. Ne ukvarjate se, kakšna je edinstvena ponena vrednost, zakaj bodo vas kupili, ampak se ukvarjate z raziskavo problema. Kako to zgleda? Problem lahko enačimo z željo ali pa potrebo, ali pa z nečim, da nas nekaj žula, recimo. In v bistvu iz množice informacij povzamemo 3 probleme, za katere smo ugotovili, da so največji, ki se navezujejo za naš primer. Ne? Probleme preverjamo med potencialnimi kupci z intervjuji in pa anketami. Ne? To je tudi potem zelo, bom rekel, zabaven del, ne? Ker v bistvu se damo v vlogo 5-letnika ne? In vedno sprašujemo, zakaj. Ne? Zakaj tako misliš, zakaj. Ne? In je zelo zabavno. Tudi v bistvu potem delati neko analizo teh anket in pa intervjujev je zelo v bistvu dober. Moramo biti pa tukaj zelo objektivni, kar pomeni, da ne smemo usiljevati svojega mnenja in pa svojih občuten čustov v to noter. Moramo zaupati odgovorom stranke. Sicer smo naredili v bistvu pristransko raziskavo, kar pomeni, da najverjetneje ne bomo uspešni. Ne? Ok, zapisal sem tudi, rdeči problem mora postati zelen problem. Ne? Potrjen. Ja, mi najprej predpostavimo, mislimo, da nek problem obstaja, to je rdeč problem. Ga napišemo na rdeč post-it not listak in ga v bistvu prilimamo v polje 1. Potem se ga bomo pogovarjati, raziskovati strankam s potencialnimi kupci in si ta problem lahko potrdimo ali pa ovržemo. Če ga potrdimo, postane to zeleni problem, se pravi problem obstaja. Vkolikor ga nismo potrdili, je še vedno rdeč. Tukaj imamo potem še eno možnost, da ga bomo lahko ponovno preverjati ta rdeči problem in ga v bistvu želimo dokazati, da je zelen. Nekako ga pa ne smemo pristransko pripeljati do tega, da bo zelen. Ok. Na drugi strani imamo številka 2. To so segmenti kupcev. Ok. To pa pomeni, kdo trpi ta problem. Spravo moramo se vprašati, pa reči, ok, če prodajamo tele prezentarje, ne, verjetno niso, dajmo reči, vozniki avtobusov na segmenta, ne? Ampak bodo verjetno predavateljni, pa neke izobraževalne ustanove, tako kot recimo GR College, ali pa bodo recimo kakšne druge fakultete, osnovne šole, srednje šole, mogoče podjetja, ki imajo kakšne prezentacije. Ne? Skratka, moramo se vprašati, kje smo ta produkt že videli. In zato je pa fajn, da že konkurenca obstaja, ker vemo, kam se lahko mi usmerimo. Pri segmentih kupcev morate vedeti, da poznamo več tipov kupcev. In sicer mi lahko govorimo, če bi to prodajali direktno predavateljem, bi govorili o načinu business to customer. Se pravi, podjetje proda končnemu uporabniku. Če bi govorili, da bomo prodajali izobraževalnem ustanovam, bi govorili o business to business, pomeni podjetje proda podjetju, okay? Lahko bi pa to prodajali tudi recimo javnim ustanovam, ne, neki osnovni šoli recimo, bi šlo pa za business to government, se pravi podjetje proda javni ustanovi. Potem imamo pa še tukaj recimo način peer to peer, se pravi vrstnik vrstniku, to je pa recimo, če bi jaz prodajal tele prezentarje preko Bolhe, recimo, ali pa nekega drugega
kupim, prodam portala. Skratka, na polju ena in dve morate dobiti ojemanje problema z segmenti. Okay. Če to imamo, se premaknemo naprej na polje 3. To je pa edinstvena ponujena vrednost. Okay. Tukaj pa mi moramo v bistvu prepričati naše potencijalne stranke, še nimamo produkta, a ne, ker produkt oziroma rešitev je šele polje 4, zdaj smo pa na polju 3. Tukaj še nimamo produkta, še vedno v bistvu raziskujemo. A ne? In tukaj noter pa mi moramo podariti, zakaj boste vi kupili recimo tale prezenter, ne pa od nekega konkurenta. Zakaj boste vi kupili mojega, ne pa od konkurenta. In ta zakaj je bistven. Okay. Ker izraža edinstveno ponujeno vrednost, ki jo ta prezenter ima, drugi konkurenti jo pa nimajo. Ker če boste tukaj šli posnemati konkurente, ne boste imeli nobene diferenciacije, se pravi, ne boste se razlikovali in boste še eden izmed mnogih ponudnikov, tako da na tem polju morate imeti res izrazito ponujeno vrednost, ki jo pa zajamemo z enim stavkom in združujemo, bomo rekli, polje ena, ki je problem, pa polje dve, ki je segment kupcev in to združimo v polju tri. Ok, tukaj je hiter primer. Lep primer edinstvene ponujene vrednosti. Recimo, če mi želimo narediti pizzerijo, ki bo dostavljala hrano, pice. A ne? Zdaj se moramo mi najprej vprašati, katere probleme imamo in mi, ki naročamo pice. A ne? Recimo, jaz imam problem to, da ne vem, ali bo pica vroča, ali bo topla, ali bo hladna, ali bo res prišlo v pol ure, tako kot mi zagotavljajo na spletni strani, ali bo to trajalo 3 ure. A ne? Če se te dva pogoja ne bosta uresničila, jo bo mogel še plačati. Pica je relativno draga, to je skoraj 10 evrov, pa še kakšna tatarska je 12, pa Coca-Cola je 14, pa še prevoz je pa 16, pa pol, ne? Da dobim potem mrzlo pico. To so moje težave, moje skrbi, pri tem, ko naročam pico. Lahko imam jaz ta problem čisto ponotranjen, latenten, skrit, prikrit. Se ga mogoče celo ne zavedam, ampak me na koncu lahko boli. A ne? No in recimo, če bi mi šli postavljati pizzerijo, ki bo dostavljala pice, a ne? Bi bila lahko naša edinstvena ponujena vrednost. Mi dostavimo vročo pico v 30 minutah, sicer je brezplačna. Okay? To je v enem stavku zajeto vse, kar sem do zdaj povedal. Od problema, zapravo, bo vroča pica, bo v pol ure, pa še garancijo imam, da bo brezplačna. In če bi mi imeli 100 pizzerij na seznamu in bi vse pisale najboljša pica v mestu ali pa ne vem, edina najboljša napolitana pica v mestu, dostavimo ne vem, v roku 1 ure, bi me ta prepričala, zato ker povedal bom dobil vročo pico v pol ure, drugače brezplačna. Ok. Ko imamo enkrat edinstveno ponujeno vrednost in jo tudi preverimo pri kupcih, a ne, to je ta v bistvu naš, zakaj bomo izbrali to pizzerijo. A ne. Tukaj je odgovor, zato ker bomo dobili pico v pol ure, drugače brezplačno. Okay. Za polje rešitev, to je pa polje 4, imejte vedno v mislih, da je rešitev lahko enostavna. Oziroma, karkoli boste naredili, je lahko še enostavnejše. Pa boste rekli, ni res, sem poenostavil že čist do konca, kar lahko, še zmeraj se da. A ne? Vedno se da še optimizirati, a ne? Lahko je optimalno, ne more biti pa idealno. In morate strmeti k temu, da bo idealno. A ne? Ampak je ne mogoče, da bo, ampak vedno je prostor za nek napredek, inovacije, nek pivot, zasuk, a ne, v poslovanju in mogoče na ta način lahko pridete do rešitve, ki je bolj enostavna. Nekaj primerov rešitev, enostavnih rešitev, prototipnih, to so lahko spletne strani, to je lahko letak, tako kot sem jaz prej rekel, da bi lahko vesoljsko ladjo narisal na
list papirja, letaka. Ne. Lahko naredite prototip iz plastelina, iz plastike, iz kartona, lahko to se šijete. Skratka, ni potrebno, da je ta rešitev idealna. Mora biti tako dobra, da boste dobili povratne informacije in da bodo prejšnje tri polja, se pravi, edinstvena ponujena vrednost, segmenti kupcev in pa problem, to vsebovali in da bo rešitev imela to, pač, dajmo reči, da bo to vsebovala. To rešitev je smiselno tudi prodati. Tukaj se dotaknemo mogoče pricinga, se pravi, cenovne politike podjetja. Ne. Mi moramo, tukaj vam predlagam, da naredite raziskavo, ne, koliko je ta vaša rešitev vredna v očeh kupcev in ne sprašujete, a bi vi za to plačali 15 evrov, 12 evrov, 27 evrov, 1500 evrov, ampak lahko vprašate enostavno, koliko ste za podobno rešitev ali pa produkt v preteklosti že plačali. In vam bodo rekli 650 evrov, 450, 350. Vi ste pa hoteli postaviti ceno recimo 150 evrov. A ne? Kar pomeni, da najnižji sogovornik vam je rekel, da je kupil tako podobno rešitev že za 350 evrov. A ne? Vi ste jo pa želeli prodajati za 150 evrov. Kar pomeni, da ste 200 evrov zgubili na vsakemu kupcu. To ni ekonomično, ni tudi gospodarno. A ne? Tako da vedno vprašajte po vrednosti, ki jo vaša rešitev dostavlja. In ja, lahko predpostavite neko ceno, ampak ceno vam bo pa povedal trg, se pravi, glede na podlagi ponudbe in pa povpraševanja, boste vi lahko uravnotežili ceno. Tako da se ne sekirati, kakšna bo vaša cena, naj vam to povejo vaši kupci. Absolutno, morate pa dobro znati opredeliti stroške. Tukaj morate biti zelo objektivni in pa pametni, ne, in predlagam, da na koncu vse stroške, ki jih že imate, izračunane, da to pomnožite še krat 1,3, zato, ker bo sigurno še to, kaj nastalo, ki niste vključili in se v bistvu potem s tem številkam igrate. Ok. Polje od 5 do 9, se vključujem, ne bomo šli zale tok podrobno pogledati, ker se izpolnjujejo sproti. Ok. Korak za korakom. Ne posvečamo preveč pozornosti od začetka tem poljem, ker so predaleč od začetnega stanja. A ne? Morate si zapomniti, nam res predlagam, da sledite poljem od 1 do 4 res v sosledju, se pravi, da se ne premaknete na polje 2, dokler nimate res problema dobro definiranega. In tako naprej. Ampak ostali ostala polja, se pričujem, si pa sledijo, se pravi, kanali kot peto najpomenejše, toki prihodkov šesto, struktura stroškov sedmo, ključni kazalniki 8 in pa neobljubljiva prednost 9. Zdaj pri kanalih bi vam sam rekel, tukaj se morate vprašati, kje, kako, na kakšen način bomo mi prišli do kupcev. A bo to prek Facebooka, a bomo dali oglas v časopis, a bomo dali radijski oglas. Skratka, to vam bodo povedali kupci, ki boste videli, kakšne imajo kupci lastnosti in kaj oni počnejo v življenju. Ne, če boste delali nek produkt za upokojence, verjetno niso upokojenci na TikToku. Ne, se pravi, ne boste nega produkta tržali preko TikToka, če targetirate na upokojence. Ne. Če bodo pa vaši kupci dijaki ali pa študenti, ne, potem pa je TikTok verjetno trenutno najboljše orodje, najboljši kanal. Okay. Potem imamo toki prihodkov. Tukaj se že mečkam prej le omenil pricing, ta cenovno politiko. Ne. Tukaj morate pogledati, kakšen imate prihodek predpostavljen, kakšna je marža, kakšen bo dobiček, saj na papirju, da to znate zračunati. Na drugi strani imamo strukturo stroškov, tukaj čisto na hitro. Celotni stroški so sestavljeni iz fiksnih in pa variabilnih stroškov. Če ne razumete tega stavka, nič narobe, ker to je šele polje 7. To sem bo samo izoblikovalo, sicer pa lahko tudi poslušate naslednje predavanje, ki bo v temu tudi še govora. Potem imamo pa ključne kazalnike, polje 8, ki pa pomeni, kaj bomo mi zdaj pri naši
politički ideji, našem podjetju novo nastalem, spremljali. Kaj je za nas pomembno? Ključni kazalniki so lahko recimo število prodanih proizvodov. Vsak teden moramo prodati 10 proizvodov. In v ponedeljek začnemo prodajati in v petek potegnemo črto in rečemo, a smo prodali 10 proizvodov? Smo, nismo. Če smo jih, ok, smo presegali plane, če jih nismo, pa moramo iti nazaj po poljih, če smo prodali recimo 8 produktov, moramo iti pa nazaj po poljih 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 in pogledati, kje smo falili, kje smo zgrešili, da nismo realizirali teh rezultatov. Ključni kazalniki se postavijo vsak podjetnik sam. To je tisto, kar bo on ali pa ona zasledovala in je pomembno in relevantno pri poslovanju. Deveto polje je neulovljiva prednost. To pa pomeni, to je polje, ki lahko ostane tudi prazno. Zakaj? Zato, ker mi danes, če smo dobili idejo, še ne vemo, kaj bo naša neulovljiva prednost. Okay? Mogoče se jo še ne zavedamo. Lahko jo pa predpostavimo. Recimo, bomo imeli spletno trgovino, kjer bomo prodajali otroške izdelke, a ne? In bomo to prodajali 15 let. In čez 15 let bo pa naša neulovljiva prednost to, da bomo, ne vem, enormne količine podatkov o nakupnih navadah. Kar pa recimo čez 15 let, ko bodo novi konkurenti vstopili v panel, ne bodo imeli, bodo 15 let za vami. Vedno bodo 15 let za vami. Ne? Ok, tudi piše, da ni to zlahka kopirati ali pa kupiti. Se pravi, to je tist, v narekovajih, gorenjski žmoht, ne, ta X faktor, ki ga imate, podjetnik, ki ga ima vsak podjetnik svojega in ga v bistvu lahko bom rekel, ne lahko, ampak ga vedno v bistvu da noter v svoje podjetje. Ok. Prišli smo do konca predavanja od ideje do produkta v teoriji. Upam, da sem vam podal kakšne koristne informacije in pa da sem mogoče prebudil to podjetniško budnost, če je pa kdo doživel evreko, pa še toliko bolje. Tako da moj kontakt je tudi dostopen na spletni strani koledža, tako da če ima kdo željo, me lahko vedno kontaktira in pa da stremo kakšen podjetniški oreh. Hvala za pozornost in lep dan še naprej.